Najuspešnejši osnovnošolci žalske občine na sprejemu pri županu Janku Kosu. Šentjurski gasilci preizkusili pripravljenost v reševanju iz večstanovanskega objekta. V največjem celjskem nakupovalnem središču ulična košarka 3x3. Tomaž Petrovič je novi menedžer celjskega nogometnega kluba. Drage gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Žalski župan Janko Kos je včeraj v dvorani Žalskega kulturnega doma pripravil sprejem za najbolj uspešne učence osnovnih šol v občini. Priznanja so prejeli učenci, ki so dosegli odličen uspeh skozi vsa leta osnovnošolskega šolanja, ter tudi tisti, ki se lahko pohvalijo z nadpovprečnimi dosežki na državnih tekmovanjih. Župan je najboljšim podelil priznanja in nagrade ter vsem čestitev za doseženo in jim zaželel, da bi jim bilo v življenju čim lepše in da bi bili čim bolj uspešni. Najprej vidim, da so bili zopet uspešni, da imajo dobro biro imamo na različnih državnih tekmovanjih. Sicer so pa ti otroci danes iznajdljivi. V življenju je pomembno, da se nauči za življenje, da se znaš pobrati, če padeš, da si razvojno naravnan, da si znajdljiv, da se vedno prilagodiš. In tega je treba otroke tudi naučiti za življenje. In se mi zdi, da ti otroci taki so, ko gledam, kako sodelujo na raznih razvojnih projektih, vidim, koliko znanje, inovativnosti je v teh otrokih in to jim bo v življenju vse prav prišlo. Moramo jih samo spodbujati in pomagati, ne smemo jih zavijati v vato, po drugi strani pod njih ne pričakovati preveč, da ne bojo žrtev preveliki svojih in naših ambicij. Čestitev pa je tudi staršem in učiteljem, saj brez njihovega truda ne bi bilo tako lepih in dobrih učnih uspehov. Če ni dobrega kolektiva na šoli, takega, ki dobro sodeluje, ki se izobražuje, ki se medsebojno pomaga, bog ne daj, da so prepiri na šoli, potem so rezultati slabi, če je to slednje. Če je pa dobro sodelovanje, če se učitelji izobražujejo, da jim je to poslanstvo, da vedo, da edina stalnica v življenju so spremembe, da morajo tudi sebe nenehno učiti, da bodo kos izzivom, da bodo kos pričakovanjem teh otrok, potem pa gre. Letos je bilo vsega skupaj 42 odličnjakov, lani le 34 iz 5 osnovnih šol v občini Žalec. Prva osnovna šola Žalec je imela 16 odličnjakov, osnovna šola Šempeter 5, osnovna šola Petrovče 10, osnovna šola Griže 9 in druga osnovna šola Žalec 2 odličnjaka. Odlični učenci so prejeli priznanje občine Žalec za odličen uspeh v osnovni šoli ter knjigo Babet, dnevniki Barbare Širca. 55 učencev je prejelo srebrna ali zlata priznanja iz znanja na državnih tekmovanjih, Cankarjevo priznanje, Vegovo, Dominikovo, Stefanovo, Proteusovo, pa tudi priznanje iz znanja geografije, priznanje iz znanja zgodovine, znanja angleščine, nemščine, pa priznanje iz znanja o sladkorni bolezni, priznanje iz logike, priznanje iz vesele šole, pa znanja o čebelarstvu, razvedrilne matematike, mednarodnega matematičnega kenguruja, računalniškega tekmovanja Bober in priznanje iz znanja računalniškega programiranja. Vsi mentorji, razredniki zaključnih razredov, pomočnice ravnateljic oziroma ravnatelja ter ravnateljice in ravnatelj pa so prejeli pohvale občine Žalec za dosežene uspehe učenk in učencev v letošnjem šolskem letu. Skupaj je bilo podeljenih 53 pohval. Na takšne ali drugačne nesreče je dobro biti, kar se da najbolje pripravljen. Tega se zavedajo tudi v različnih organizacijah civilne zaščite, ki simulacijami posredovan preverjajo usposobljenost svojih ekip in medsebojno koordinacijo. V Šentjurju, kjer premorejo kar nekaj več nastropnih stavb, je tamkajšnje gasilsko društvo prejšnji konec tedna izpeljalo vajo reševanja iz enega od večstanovanskih objektov. Do izbruha požara, seveda v narekovajih, je tokrat prišlo v blokovskem naselju v ulici na Lipico. Na prizorišče se je najprej podalo 24 operativnih članov prostovoljnega gasilskega društva Šentjur.
No, samo izhodišče vaje je bilo preverjanje operativnih gasilcev gasilske enote Šentjur za posredovanje v višjih ali pa oziroma višjih stavbah z več stanovanje. Ne, v tem primeru je šlo za stanovanjski blok na Lipico 4. Šlo je za splet vseh okoliščin za gašenje požara, potem za reševanje iz nižjih nadstropi in pa na koncu za reševanje iz višjih nadstropi s pomočjo vrvne tehnike. Pred samim začetkom smo pa skušali čim bolj realno prikazati samo evakuacijo oziroma umikanje stanovalcev, kar mislim, da so zelo dobro sprejeli. Pokazale so se pa razne problematike, kar mislim, da bomo zdaj na ob samem zaključku vaje pa vsega tega skozi analizo tudi predstavili. Kmalo zatem so na kraj prišle tudi enote drugih namenskih organizacij. Ekipa Rdečega križa z 6 sodelujočimi reševalci oziroma bolničari, ekipa iz zdravstvenega doma Šentjur oziroma dežurni zdravnik in pa na koncu samo reševalno vozilo. To je naša ekipa, ena izmed ekip prve pomoči Rdečega križa Šentjur. Pokazali so nekako znanje, kako v takšni situaciji tudi pomagati poškodovancem. Tako da so skrbeli poškodbe, ki so ob taki nesreči lahko zgodijo, od zloma goleni do zastrupitve z ogljikovim monoksidom, prikaz oživljanja z uporabo avtomatskega defibrilatorja. Dobrih 20 tisoč prebivalcev občin Šentjur in Dobje pokrivajo z dvema tovrstnima enotama. Šentjurski reševalci so tudi zelo uspešni. Moram se pohvaliti dejansko, da smo v soboto, se pravi prejšnji vikend oziroma pred enim tednom, zmagali na regijskem preverjanju ekip prve pomoči. Čemu lahko ta uspeh prepišemo? Nekako vsekakor mentorjem, ki usposabljajo te ekipe prve pomoči, se pravi predavateljem prve pomoči in pa samim članom ekip prve pomoči, ki so dejansko pijejo znanje in ga želijo podajati naprej. In kaj vse je tokrat zajemala intervencija posadke gasilcev? Na začetku bi izpostavil samo pregledovanje oziroma pregled, iskanje ljudi v tako velikem objektu z veliko stanovanjskimi enotami je največji pripomoček termokamera. Tukaj smo eno, tisto, katero razpolagamo, smo jo zelo s pridom uporabili. Prvič doslej so šentjurski gasilci preizkusili reševanje z vrvno tehniko, saj prej te opreme niso premogli. Opremljenost šentjurskih gasilcev pa na enem področju ni najbolj bleščeča. Mi recimo že v osnovi kot operativna enota ali pa osrednja enota, operativna enota z 54 potrebnimi operativnimi gasilci ne razpolagamo samo z 12 dihalnimi aparati. Dihalni aparati pa v taki intervenciji pa tudi v manjših je kot ena osnovna zaščita samega gasilca. To je eno tisto res pomankljivost. Tukaj v tem delu, kaj se vrne tehnike tiče, je pa še tudi en del opreme, ki nekako bi bilo potrebno tudi dokupiti, to, kar se je tudi sedaj tudi pokazalo. Boljšo opremljeno si želijo tudi pri Šentjurskem Rdečem križu. Vsekakor manjka nam še ogromno opreme, sicer to je stvar Republiškega Rdečega križa Slovenije in pa Ministrstva za obrambo, vsekakor pa bi še radi dodatna sredstva, tako da s katerimi bi lahko dodatno motivirali še ekipe prve pomoči, se s tem tudi nekako jim zahvalili, ker vse poteka na prostovoljstvo. Posebna zgodba v mestu je tudi neustrezna lokacija in kapaciteta gasilskega doma. Izpred 30 let je prihajala ta želja po novi lokaciji gasilskega doma. Mi smo na tej lokaciji, kjer smo sedaj, smo zelo utešeni. Dobesedno imamo tudi en del intervencijskih vozil izven garaž. Dobesedno smo na neprimerni lokaciji, vsako vozilo, ki izvozi, je že direktno na glavnem cestišču, okolica okrog doma je dobesedno ni. In koliko se zdaj pogovarjamo zdaj zadnje čase, se nekje predvideva oziroma se odpira nova lokacija v neposredni bližini obvoznice, v soseščini zdravstvenega doma. Tu je zdaj ena varianta in jaz upam, da bo ta dolgoletna želja po novi lokaciji se bo res zdaj v kratkem uresničila.
Dodajmo, da so bili k prikazu vabljeni tudi okoliški stanovalci, ki bodo v morebitnih primerih, ko bi šlo zares, bolje vedeli, kako ravnati. V največjem celjskem nakupovalnem središču v naši regiji, v celjskem City centru, so prejšnji konec tedna pripravili turnir v ulični košarki 3x3, na katerem je nastopilo 23 ekip. Pri tem tekmovanju je zelo pomembna poštena igra v duhu fair playa, saj so si tekmovalci sodili sami. Najboljše tri ekipe pa so se uvrstile v finale, ki bo 9. septembra v Ljubljani. City centrova ulična košarka je namenjena tako osnovno kot srednje šolcem. 23 prijavljenih skupin so tako razdelili v 5 starostnih skupin in najboljše ekipe, vsake, so se uvrstile na zaključni turnir, ki bo na Kongresnem trgu v Ljubljani septembra. Je pa to taka družabni dogodek, kjer otroci igrajo ulično košarko, imamo kategorije za osnovne in srednje šole in predvsem pomembno je druženje, fair play in da je to zabava. Predvsem želimo, da igrajo to košarko vsi, ne glede na to, tudi tisti, ki ne trenirajo, prijavljajo se pa pač take ekipe ali taki, ki se poznajo, so šolci ali pa tudi tisti, ki trenirajo košarko. Vsaka ekipa šteje 4 člane, na igrišču pa se pomerijo 3. Igralci so tudi sami sodniki. V primeru nejasnosti pomaga nadzornik, ki sprejme dokončno odločitev. Tekmujejo pa tako fantje kot dekleta. Zvedli smo na Snapchatu od City centra, ker so objavili za to tekmovanje. Prijavili smo se zato, ker treniramo košarko, pa smo se pač prijavili. Vadili smo pa na igrišči v našem kraju, pa smo vadili na to. Zvedli smo na Facebooku, ne? Pa smo se prijavili, ker se hočemo danes čim bolj zabavati. Pa več prijatelji se hočemo čim bolj zabavati. No. Sicer tudi igrate košarko? Ja, vsak dan igramo na igrišču. Ja, smo iz šole, pač šolci bi to, pa smo skupaj se prijavili. Kakšen rezultat pričakujete? Ja, da bomo zmagali, logično, če smo najboljši. Poleg tekmovanja se na prizorišču vse skozi dogajajo tudi druge aktivnosti. Imamo take v bistvu zabavne, šaljive igre, kjer tekmovalci mečejo na koš. Sedaj smo imeli eno igro, kjer so metali preko avtomobila, potem imamo metanje trojk in na koncu še metanje preko rame. Najboljšim ekipam je City center podelil nagrade. Prve 3 so dobile medalje, na zaključnem turnirju ulične košarke 3x3 pa najboljše ekipe prejmejo še pokale. Marijan Pušnik je novi trener nogometnega kluba Rudar Velenje. 38-letni Tomaž Petrovič pa je včeraj postal menedžer prvega moštva nogometnega kluba Celje. Petrovič je bil nazadnje trener Krškega, s celjskim prvoligašem pa je podpisal 3-letno pogodbo. Z imenovanjem menedžerja želijo v celjskem klubu organizacijo strokovnega kadra organizirati po vzoru angleških klubov. Tomaž Petrovič je zagotovo zelo dobra izbira celjskega vodstva kluba. Gre za preverjenega trenerja, ki je svoje delo zelo dobro opravljal v Krškem, ki ga je sprva pripeljal iz druge lige, z njim pa v prejšnji sezoni prve nogometne lige zasedel zelo dobro 6. mesto. Zahvaljujem se vodstvu kluba za zaupanje. Drugače pa nas čaka veliko dela in se ga veselim vseh izzivov in upam, da nam bo uspelo narediti čim več v naslednjih mesecih in tudi letih. 38-letnemu Petroviču celjski prvoligaš ni neznanka. Ja, sam klub poznam zelo dobro, ker sem v njem že deloval, pa tudi seveda v zadnjem obdobju smo se srečevali kot tekmeci na igrišču, tako da dobro poznam tudi ekipo, tudi nekatere ljudi iz kluba. Veliko pa seveda tudi novih stvari, ki jih moram še spoznati na naslednjih dneh. V prihodnje je želja, da bi še več priložnosti dobili domači nogometaši. Pomembna izbira novega vodstva kluba je, da se klub ponovno v največji možni meri opre na domači igralski kader, na bogatstvo domačega, bi rekel, bazena igralcev, kateri so v preteklih letih dokazali, da so išli iz kakovostne šole, žal se sploh niso pojavili v celjski ekipi, omenimo lahko nekaj reprezentantov, ki so jih celo gledali sedaj v Ljubljani.
in želja je, da se naredi kontinuiteta dela v akademiji in pa seveda menedžiranja prve ekipe, v katero bi se potem ti najbolj talentirani igralci seveda uvrščali, se dokazovali na igrišču in potem tudi verjetno, če bodo dobri in mi si želimo, da bodo dobri, šli tudi na kakšne bolj atraktivne športne poti. Mislim, da je v Celju vsa potrebna infrastruktura in pa znanje za to. Naslednje, čez dve leti, stoletnica celjskega nogometa in bogata tradicija vrhunskih igralcev dokazuje, da se lahko opremo na lastne moči in s tem tudi sporočam navijačem in jih nekako vabim, da pridejo podpreti to celjsko mladino in da se skupaj borimo za najboljše možne uspehe, ki jih lahko dosežemo. O Celju pa le najboljše. Ja, Celje, vemo, velik klub, veliko pove podatek, da je ob Mariboru Gorici edini, ki je non-stop na prvoligaškem sceni. Nekako so se rezultati poklopili, tako da smo bili res s Krškim ponavadi uspešni, ampak to so vedno nihanja. Zdaj razmišljam samo o tem, kako biti s Celjem čim bolj uspešen. Tomaž Petrovič bo v Celju takoj zavihal rokave, saj se v četrtek začenjajo priprave na novo sezono. Že danes operativni sestanek, se pravi veliko stvari za narediti, za splanirati, za organizirati. V četrtek bo šlo zares tudi na igrišču, tako da vemo, da priprave poletne so kratke, tako da prvenstvo ni veliko časa. Še posebej glede na vse spremembe, ki so se zgodile v klubu in ki se še dogajajo na različnih nivojih, tako da nas čaka zelo veliko delo. Dosedani trener Igor Jovičevič še ima veljavno pogodbo, a ne bo deloval pri članskem moštvu. V slednjem ostajata Jure Travner in Damir Hadžić, ki sta podaljšala sodelovanje. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, deloma plohami ali nevihtami. Več sonca bo v popoldanskem času. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 20, najvišje dnevne od 23 do 28 stopinj Celzija. V četrtek bo sončno in spet topleje. V petek dopoldne bo večinoma sončno, popoldne pa spremenljivo oblačno s plohami in nevihtami. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.